dolgo časa vas že ni bilo v Mariboru. Kako ocenjujete stanje v tem mestu? No, v Mariboru sem veliko krat, nisem pa vedno medijsko izpostavljen. Zdaj je malo več miru, ko niso več po ceni glale, kar je tudi dobro za marsikaj. Lahko pa rečem, da in tudi veliko hodim po Sloveniji, lahko primerjam. Maribor je podobno vzdušje kot marsikje drugod. Morda za razliko od Ljubljane, kjer se manj čuti ta gospodarska kriza, ker je Slovenija zelo centralizirana in tisti pač, ki je v centru, ne, lažje blaži tudi te posledice, ima običajno tudi večje zahteve, pa krajšo pot do centralnih fondov in do centralnih virov, še posebej v tej politični situaciji, kakršna je danes, ko imamo pravzaprav tudi vlado Republike Slovenije, ki je ljubljanska vlada, ne samo zaradi političnih povezav, ampak tudi zaradi svoje sestave. Po dolgem času imamo spet vlado, kjer so pravzaprav vsi ministri iz Ljubljane. Nekaj drugega me zanima. Zanima me, kako ocenjujete zadnje Bučarjeve izjave o vrednotu Slovenije, padcu vrednot? Jih nisem slišal, tako da jih težko ocenjujem. Niste gledali televizijo včeraj? Ne. Nič? Bili smo v Celju na podobni javni tribuni. Hvala. Današnji dan, kaj pomeni za vas? Današnji dan pomeni, da bomo lahko z tukaj, z ljudmi analizirali, govorili, izmenjali mnenja o stanju v Sloveniji, o krizi, ki Slovenijo tišči in o tem, kako potrebna je Slovenija pravih strateških odločitev in predvsem hitrih odločitev. Koliko pa poznate razmere v Mariboru? Razmere v Mariboru tudi od nekde poznam. Danes konkretno, da seveda sledimo in vsi skupaj sledimo v SDS iz medijev, kaj se dogaja. Kajti sicer veste, da je ta vlada in koalicija se zaprla, torej SDS ni vredna partnerstva s 300 tisoč volivci, tako da spremljamo iz medijev in seveda od ljudi, od naših predstavnikov, ki povedo, kakšna je situacija. Kaj bi vi kot izkušena gospodarstvenica najprej naredili v Mariboru? Glejte, najprej je treba vzpostaviti pogoje, da bodo si ljudje upali iti tudi svoj posel, da se bodo upali samo zaposliti, ker velikih korporacij ne bo čez noč, bodo mogoče čez par let, čez 10 let, ampak ljudem je treba dati možnost, da peljejo svoj posel, malim podjetnikom, srednjim podjetjem je treba dati kredite, da bodo lahko zagnali določena dela, ne pa, da so se krediti skoncentrirali na par velikih firm, za vse ta male pa vete, da niti po 10 tisoč evrov ni denarja, da bi ga dobili. Torej, prvo je vzpodbuditi delo. Socialni transferi so sicer nuja, ampak daleč od tega, čujete, mi ne moramo živeti samo od socialnih transferov, mi moramo gledati na razvoj naprej, na razvoj gospodarstva. Kaj vas je pripeljalo v Maribor? Jaz se skoraj Mariborčana čutim, jaz sem tu hodil v gimnazijo in na takem srečanju seveda me zanimajo razvojni problemi Maribora in tudi kako Maribor diha v slovenskem prostoru. Kako pa razumete stanje v Mariboru danes? Ja, stanje v Mariboru se ponovno poslabšuje po obdobju rasti. Je tukaj sedaj prisotni kar nekaj prečih problemov, zapirajo se podjetja in vidim, da doživljajo tudi neposluh obstoječe vlade. Mariborski problemi so zopet na obrobju, v preteklih 4 letih ni bilo tako in zaradi tega sem kar malo zaskrbljen. Kaj bi naredili, da bi presekali to? Dobro, nekaj je gospodarska kriza, ki je vse prisotna, vendar je zelo narobe, da je Maribor na obrobju, da iz tega prostora ni nobenega ministra in to se zelo pozna pri razvojnih možnostih Maribora.